Ali to kakšne bodo čake, mam? Fak, v glavnem, ura, pul, včeraj smo malo preveč spili, pa malo pozno šli od celja. Tako da zdaj je ura že po moje skoraj dane 12. Uop, sala. In čez dve uri gremo že naprej, smo nemam bi zajtrk jedla, ker imamo danes nek tak pizza day. Gremo pice, prejemo kolegu, ki zna ful dobro delati pice, oziroma te stojim, pa se sam daš topping se gor. Tako da ja, ne vem, a se splača delati zajtrk ali ne? Je pa to ful slaba stvar, če ne je zajtrka, tako da ne rabim lekcij, ampak ja. Lih sem gledala svoje stare vloge. Tole trenutno je še zadnji vlog, ki je bil objavljen. In jaz gledam to boljš, to je bilo ene leto pa pol nazaj, dve maybe. Takrat smo li začeli malo več snemati, pa malo več se ukvarjati s tem social media, pa to tako čisti vni začetki. Jaz gledam ful bolj naspana sem. Moja koža je stokrat boljša, pa še tudi, če pogledaš mojo kožo, ne vem, in mi je vse tako čudanje. In moram se vzeti nazaj v roke in malo bolj se sebe skrbeti, ker sebi ponovati vedno spoh, kad tako delaš, pa kad se ti skozi nekaj dogaja, daš malo na stran. In potem pač ne znaš dobro skrbeti za sebe. Tako da ja, res tako prav, ne moram verjeti, koliko, ne vem, tako ful imam lep nasmeh, ko se zdaj je tako. To je ena stvar, druga stvar, prej sem našla tole kamero. To je bila moja prva ever kamera, s to kamero sem jaz začela. Da pokažem. Ma, celo za obrn, prej sem se lahko vlogala tako. Bolan, ampak trenutno ne dela, da te, ker ne najdem polnilca za tole malo trijo, tako da moram iti domov poiskati in ne bom probala usposobiti. Ja, no, tako da ja, pa sem razmišljala, da pismo moram začeti za sebe nazaj skrbeti. Sem že klicala moja dva, če bi šli mi jutr na Šmarno goro. Halo. Madre? Yes. Dej, ja, gremo pol jutri res na Šmarno, pa tako malo snemamo, malo se zabavamo. Ja. Ja. Prav? Ampak zjutri, do povde, ne pol. Ja, itak. Se zmenimo zvečer, prav? Sambice all the way. Pismo, včeraj bilo že poletje, danes je spet mrzel. To ne moram dati Miku zaprobati, ker je ful specifičen okus kari. In da vidim, če bo zadev, ker on ima ful rad te kari in indijske stvari. Res je mrzel, what the fuck. Dobar, sej smo sred marca, se ne moreš pričakovati drugačne. Za kakšen let pa pol nazaj, nekaj tazga sem z rojstnim dan dobila AirTag. Zaradi tega, ker jaz sem lih takrat zgubila denarnico, ker je bilo od 500 evrov. That was really sad. In zdaj mi je lih kar napisal, dušbek je drugače ime, da je prazen AirTag. In spoh nisem vedela, da se lahko sprasne. Zdaj gleda tutorial in tam je majhna baterija, tako da jo moram zamenjati. What? Bu. Ja, končno, čakam te tako, pol ure. Jaz se upravičujem. Kaj? Se si delala make-up. Sem se probala zbuditi. You will arrive at your destination at 1446. At the end of the road. Where are we going, bro? Hočem nekaj povedati, ta avto, zdaj ne vem, ali 2022, 2023, ampak je bil ženski avto leta. Ženski avto leta, tako da, zato ga jaz imam, ne? Kaj moramo kupati? Sestavine za pico. Ja. Pa, jaz... Gala poplača. Sonča se uredo. Jaz sem super, gledam tukaj, da sem nikar ostal. A ne? Jaz sem preniska za... Zakaj? A mi lahko sreš? To je moj zajcev. A to je nekaj proteinskega? Mhm. Mhm. Nek čip šit vidiš, ja. A smo že mislili, da si zavila na zdravo pot. Danes je toliko mrzano, če je lopo vrte. Ljubljansko vreme je nazaj. Pa smo že mislili, da bo poletje. Ljubljansko vreme. Miži, miži, zdaj dobiš vrečko v roko. Miži, ampak miži. Ok, zdaj pa vzem. Tako, najprej moram ugotoviti. Ne. Se ja, ok. Očej ima okus. Mmm. It's in your style, ne gleda. Style. Nekje vidu. Nisi vidu. Ne okus. Ja, se, to je tvoj stil, no. You are ne prepoznam okusa. Kako ne? Gali, naprimer, ni. Kaj to sirača? Ne. Ne vem. It's fucking curry. Aja. Dobro, no to je res tako obvious one. Ja, res je, ja. Jaz sem tako razmišljam, kva je. African style model. African style. Mal je sladko, ja. Ja. Zdaj, zdaj, kaj, za tiste, ki ne veste, Nik je nor na curry, on vedno dela curry. Yes. African style. Ja, ne vem, nisem a kar je iz Afrike? Pomoje. A ni iz Azije, dobro. Hudo. Res je s karijem. A to je slovensko? Ja, ne vem. Crunch chips. Ja, to so v Sloveniji se najde. It's really kari, kari. Mmm, nice. Sam pol
Lizala sem to, pa že. Po pomoti se mi je usul, tista, 7 od 10. In zdaj imam celo razmazano. Ti, ja, ves jave, želovi? Da. Tukaj mehak testo, ujojojojoj, me že krt krt. Vla, na pol. Tuk me peče. Prej smo se ustavili še v eni trgovini in sem vzela, nisem še videla sprajta v takšni li. Pol imamo pa tole. Fanta Dragon Mango Fruit. Da bomo to probali. Pa itak, jaz nisem jaz, če ne znamam neke takšne pizdarije. A je šlo v posod. Aftertaste je tako. Zelo drugačen. Mango ta sploh ne čutim. V redu. To je to za danes, se vidimo jutro. Kako grozni čevli pač. In danes gremo mi na Šmarno goro po dolgem času. In meni se zdi, da grem nekam ful delač, grem pa sam na Ljubljanski vrh. Drugač pa po moj se zato vsem meša. Včeraj je bil spet, kako da bi bila zima, danes spet ka poletje. To te zmeša, vreme te zmeša, vsaj mene, ne, pa se počutiš kaj en debil. Zabavim se. Ne, ja, ja, ajde, zdaj tri ori začeti hoditi, sonce je, svež zrak, malo vitamina D, ne. A gremo v hribe, dajmo na Šmarno goro, končno. Edini hrib, ki obstaja v Ljubljani. Da gremo v hribe, končno. Končno, sonček je. Končno, familija nazaj, gremo v hribe. Ne, počujem se, kadar se začetek sezono. Otvorili smo, ja, ampak z Šmarno goro. Ja, lej. Nekje se začne, ne? O, Marija, oči, kaj si to zbral? Pa, lej, Grmada pa Šmarna goro. Tole bo še zanimivo. To je nora. Jaz ne vem, ampak koliko staj zahodimo? 15 minut? Jaz bi šla žda, še videla. No moja, če bi šla sama, bi sam zavila in se delala, da sem lahko. Ti veš, da vsaka stvar rab, ustrajnost. Nara. To si še ti rekla, ba je. To je res, je. To je to. Kjero pivo najrač piješ? Belico. Jaz imam pa tole. To miška so ga ful dobro. Stržiš? Kje kliknem? Je že, sam je, tam mu glej, da se mene vidi. Se me vidi? Ja. Samo pre dobro. Tako. Dobre, vagač pa. Oče vedno naroča Pelicon. Če še niste videli, smo lihko začeli nov profil. Pelicon, pivovarna Pelicon. Smo bili v Ajdovščini. Tako da ja, zdaj ste videli eno ful dobro sebino. Mami pa kavite.